Hola, dober dan, živijo. Evo, jaz sem točna in ponosna na to. Zdaj bom pa probala v moji skupini Ata še povezati tole, ker baje, da se da povezati tale live, da se predvaja še na mojem kanalu, no? Na mojem profilu, pa v skupini. Dajmo videti, če mi bo to danes uspelo. Aha, live. Morda pa bo v živo. Evo, to je to. Deli. Takoj. Klikni. Ne, nastavitve. Okay. Ojle, živijo. Kdorkoli je že tukaj, dajte me pozdraviti. Da vas lahko pozdravim nazaj. Jaz bom probala deliti z drugimi. Deli. Gremo. To je novo za me. Allora. Deli na svoji časovnici. Tako. Ok, mislim, da bo to to. Živjo, Zdenka, živjo. Hvala, ker si tukaj. Ok. Dajmo še v skupini. Če se nam kdo pridruži v moji skupini Ata. Evo, pa začnemo. Ata sestrstvo. Evo, to je to. Okej. Ole, to pa je šlo gladko. Sem prav vesela. Živjo še enkrat. Jaz sem se danes odločila, danes zjutraj sem dobila navdih, da se vam javim in malček spregovorim o čutenju. Čutenje je pač ena mojih ljubših tem, ampak razlog, da sem ravno zdaj začutila, da moram govoriti o tem, je, ker se mi zdi, da smo trenutno z vseh strani nekako bombardirani s tem čutenjem, kakor morda že veste ali pa tudi ne, no, zdaj je bila trenutno v Sloveniji Saša Kobra, ki je zelo priznana tantrična učiteljica in vem, da jaz nisem šla osebno, ampak vem, da veliko mojih prijateljic je šlo in vidim, da jim to še ful dogaja. Poleg tega je pomlad pred vrati in vsi vemo, ne, kadar je pomlad pred vrati, hočemo pač, vsej pri meni je tako, je nekako pač zima je tisti čas, kadar gremo vase, kadar se zakoreninimo in kadar pač spuščamo vse, kadar ne rabimo, zato da bomo lahko pognali tisto novo seme, ne, spet spomladi. In pač pred pomladjo je potem fajn, preden nas znova požgečka, nekako redefinirati vse, kar se nam zdi pomembno, oziroma redefinirati kar vse, kar mislimo, da vemo, no. In zadnjih nekaj dni mi hodi naproti ta tema čutenja in potem danes zjutraj pa je bilo tako. S Verunčijem sva ležala tukaj, približno tukaj, kamor zdaj jaz sedim in se česala, vsak dan ga češem in potem sem mu rekla pač, pridi muc, pridi, dej, da te počešem. In ko sem mu rekla besedo muc, je on začel mjavkati seveda in pol malo mjavkava skupaj in to mjavkanje sem nekako začutila to asociacijo na pesem od Toma Waitsa, ne vem, če jo poznaste, jo bom prepopala dol, jaz jo obožujem. Tom Waits je, če ga ne poznate, eden velikih poetov ameriških in glasbenikov in njegova pesem I hope that I don't fall in love with you je ena mojih ljubših. In sem se spomnila na to pesem, zato ker v njej reče These old tomcat feelings you don't understand. Ne? Se pravi, v angleščini rečemo mačku, kakor mačku moškega spola, tomcat. In pač to je bila ena asociacija, okej? In potem naslednja asociacija je bila, oh, kako lepo je slišati in poslušati moškega, ki zna čutiti. Oziroma moškega, ki si dovoli čutiti. Znamo čutiti itak vsi, ampak dovoliti si čutiti in potem znati oziroma imeti, najdeti moč, da to poimenujemo, pa ne znamo vsi. Ob tem bi rada povedala, da to ni samo da ta napaka oziroma ta pomanjkljivost ni samo v domeni moških, no, pač je res, da je čutenje
vrli na ženske esence, ampak ženska esenca je, kot vemo, in v ženskah, in v moških. Je pa tudi tista, ki pač v svetu nekako zadnje tisočletja ni bilo dano dovolj prostora in časa, zato se ni imela priložnost izražati. In se mi pa zdi, da so moški dosti bolj bombardirani s tem. Se pravi, veliki fantje ne jokajo, veliki fantje to, veliki fantje ono, tralalala, v glavnem ne čutiti. Samo ne čutiti pa bo dobro. No? Ne vem, kakšne izkušnje imate s tem, ampak jaz jih imam zelo veliko. No? In to, da ne čutimo, je ful slabo. No, pa če se izame. No? Meni se zdi, da smo ful prikrajšani, no? Če ne čutimo. In to je tisto, o čemer bi rada danes govorila. Zato, ker nekako se mi zdi, da nas je dosti odrezanih od svojega čutenja, zato ker pač čutenje je tako, ki ima tako malo slabo reputacijo, ne, v tem svetu. Čutenje je povezano s histerijo, ne, in pač po mojem pa pač histerija sploh ne obstaja. Obstajajo samo zatrta čustva in zelo dolgo zatirana čustva, no, ki pač potem privrejo enkrat na dan in privrejo nekontrolirano in pač hence histerija. Ampak histerija sama pač sploh ne obstaja, no, ampak dejstvo, da se sami sebe ali pa kdorkoli, da nas oropa čutenja, je ful slabo. Zato, ker kaj se potem zgodi? Potem se zgodi to, da začnemo iskati vznemirjenje, okay? Še vedno smo ljudje in še vedno enostavno rabimo čutiti, ne? Ne samo, da hočemo, ampak rabimo čutiti, ker smo prišli sem zato, da izkušamo to življenje. In če ga ne izkušamo v sebi, se pravi, če ne vklapljamo teh svojih pet čutil konstantno, potem se dogaja, da smo pač primorani iskati vznemirjenje, kjerkoli ga pač lahko najdemo. Nedolgo nazaj sem gledala en video, ki je rekel, da smo ljudje od tega pač načina življenja, se pravi, ne vem, stres, služba, ovo, ono, nezmožnost komunikacije, tudi ena izmed velikih tukaj, da smo pač postali tako apatični, da dejansko tavamo po svetu iščoč naslednji fiks. In jaz pač tukaj se ne morem glih opredeliti, ne morem reči, da se zelo strinjam s tem, da pač kot eni džanki hodimo po svetu in iščemo svoj naslednji fiks. Ampak se mi pa zdi res, da nas veliko išče potem, če si ne dovolimo čutiti, iščemo potem vznemirjenje, kamor ga lahko dobimo. Ne vem, v pornografiji, v igrah na srečo, v, ne vem, tekmovalnih športih, v patoloških odvisniških odnosih. Tukaj sem ga jaz iskala, mojega. Samo zato, da nekaj čutimo, ne? In pa se je pa zgodilo, to je pač nekaj, o čemer sem tudi pisala v moji knjigi, in to je pač nekaj, kar me je spremljalo tako že par dni. Pa se je pa zgodilo, da sem v bistvu ena, dva dni nazaj me je za kakšno urco zgrabila panika. In panika, da pač panika je bila ta, da ne bom nikoli več sposobna, oziroma da me ne bo nihče več tako presunil, kot me je nekdo nekoč. Okay? Se pravi, sem nekako se oklepala tiste povezave in tistega vznemirjenja, ki sem ga čutila v prsih. In potem sem se pogovarjala z dvema prijateljicama, živjo, hvala za všečke. Potem sem se pogovarjala z mojima dvema Nikama in potem sem se včeraj pogovarjala še s Saro in Tjašo in sem prišla do tega, da v bistvu jaz si tega sploh ne želim več, ker kaj se zgodi? Pač jaz sem bila na to stanje vznemirjenja, ne? Se pravi, spoznaš nekoga, ki ti je ful všeč in te totalno sesede. In jaz sem bila na ta občutek vznemirjenja nekako navezana, zato ker se mi je zdelo, da lahko samo to vznemirjenje hrani mojo kreativnost. Okay? Se pravi, pač jaz pišem, ne, trenutno pišem to knjigo, rada pišem pesmi, glasba, ovo, ono, in pač kreativnost mi je meni ful pomembna in navdih tudi. In spomnim se, ko sem bila, nazadnje, ko sem bila tako, o moj bog, zaljubljena, sem, joj, tisto je bilo ful smešno, tisto me je res totalno sesedlo in dobesedno povsod sem hodila s sabo,
servetki in svinčnikom, ker je skozi prihajalo, iz mene je lilo in jaz sem bila totalno zadovoljna s tem občutkom. In to je izgledalo tako, da sem jaz delala v eni gostilni in dejansko hodila pospravljati mize in imela v žepu vedno servetek, na katerega sem izpisovala, ponavadi so prišle poezije ven in vem, da sem se skrivala za kaminom, da me niso drugi videli ali pa pač v skladišču ali pa v garderobi, zato da sem lahko izpisovala tiste stvari. In to je bilo tako, to je bilo ful pristno vznemirjenje in mi je bilo ful všeč. Ampak to vznemirjenje me je po drugi strani tudi vrglo, čist me je katapultiralo stran iz sebe, ne? In sem zelo, zelo, zelo dolgo rabila, da sem prišla nazaj. In se ne rečem, vse take izkušnje, ki nam totalno zamajajo tla pod nogami, so super. Meni se zdijo krasne, no? Ker se mi zdi čudovito vsake toliko redefinirati to, kar misliš, da si, no? Res, vse enkrat na leto, no? Se mi zdi ful smiselno, jaz to ponovadi naredim tam konc decembra in še kaj januarja, ker januar je meni tak mesec, ko tako, no, zelo intenziven, zelo dolg in zelo veliko stvari se zgodi in potem zelo veliko triggerjev pride, no, ampak ja, to sem hotela reči, da pač ni nič slabega v tem, da nas, da nas odnosi in da nas ljudje in da nas stvari pometejo, ampak po drugi strani pa se mi zdi enako pomembno, kakor doživljanje tega, tudi vrednotenje tega, kar imamo, se pravi resnično življenje, se pravi to, kar ponavadi ne povežemo z nečim vznemirjenja vrednim. Okay? Jaz sem pač to resnično življenje, mu bom rekla, oziroma normalnost, oziroma kaj pa vem, rutina. Jaz sem to vedno povezovala z ful velik dolg, z dolgčasom, ne? In vedno sem se grozljivo bala, da mi bo meni dolgčas v življenju, ne? Zato sem si pač tudi pričarala vse sort stvari. Ampak, hej, Taja, hvala. Wow, vidim vaše komentarje, noro. V glavnem, ja, zato sem si pač tudi pričarala vse te stvari, ampak se mi zdi, da je vrednotenje tega, kar je, ful, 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 ful pomembno. In ne samo, da je pomembno, ful premalokrat se zavemo, da je pomembno, ne? In vse te stvari oziroma vse te lastnosti, živijo Maja, vse te lastnosti, za katerimi hrepenimo v drugem, se pravi v sebi, v bistvu vedno lahko najdemo v sebi, ne? Sej vem, sej pač. Jaz razumem, da to govorijo že vsi in da že ptički čivkajo na vejah glede tega, da pač naj bi ste že slišali, ne? Se pravi, zaljubljenost je naša reakcija na nekaj, kar je v drugem, ampak si želimo tudi v sebi. Samo tisto, kar si želimo v drugem, itak vedno je v sebi, zato ker mi smo sposobni, po mojem, videti samo tisto, kar si želimo videti, oziroma tisto, kar iščemo, ne? Oziroma tisto, kar je pač v nas. Nekako prepoznamo, niti ne vidimo, no? Tako da se mi zdi ful škoda nekako posvečati čas temu, da bi bilo nekaj, kar bi bilo, namesto da bi cenili to, kar je že zdaj. Morda sem malo zaplavala. V glavnem, zelo zemeljsko je tako, pač. Namesto da si želimo neke hollywoodske romanse, ker tudi tako, če pogledamo, ljubezenske filme, ne, ki jih lahko gledamo. Kakšni so ti ljubezenski filmi, ne? Vsi morajo imeti neko vznemirjenje, vse mora imeti nek thrill, ne? Če ne, ni zabavno. Ampak v bistvu tisto, kar nas dolgoročno gradi in tisto, kar nas dolgoročno osrečuje in radosti, je po mojem jih ta normalnost in naravnost, ki jo uspeš najti z nekom, no? In to je tisto, kar sem hotela danes izpostaviti, no? Tako da čutenje ali vznemirjenje, ne? Pač, ravno danes sem v knjigi, lika sem zaključila, ravno danes sem pisala o tem, da vedno najdemo točno tisto, kar iščemo. Jaz sem sicer pisala v
na temo patriarhata oziroma na temo feminizma, ki ga v knjigi zelo malo omenjam, ampak pač se dotaknem tudi tega, no. Ampak tukaj pač tudi enako velja, ne? Tisto, kar iščemo, tisto bomo vedno najdli, ne? In če iščemo vznemirjenje, ga lahko najdemo tudi v sebi. In če iščemo čutenje, ga bomo tudi najdli v sebi. In če iščemo in če rabimo vznemirjenje, potem ga moramo najti v sebi. In vam povem, kako ga najdemo v sebi. Alora. In potem se je zgodilo še to, da sem včeraj spet, da je spet včeraj do mene prišla pesem, oziroma ne pesem, Maja Angelou. Maja Angelou je ena mojih najljubših pesnic, ki ima dve, mislim, ima mnogo čudovitih pesmi, ampak dve sta meni absolutno najboljši in najljubši. In ena od njih je Phenomenal Woman, ne vem, če jo poznaste. Jaz bi vam jo malček prebrala, tudi če je v angleščini, no, ampak sem tudi dobila željo, da bi jo prevedla v slovenščino. In zakaj bi prebrala sploh to pesem? Zato, ker se mi zdi, da če uspemo nekako v sebi začutiti ne to, kar nam ta pesem pravi, ampak tisto, kar je, pri čemer je ta pesem dobra indikacija. Če uspemo v sebi začutiti tisto, kar je in se naslajati v tistem, kar je, potem nam bo super vse, no? In potem ne bomo rabili vznemirjenja in potem bomo lahko ohranili sebe v svojem čudovitem, krasnem življenju. Evo, in zdaj bi vam rada prebrala še tole pesem. Naslov je Phenomenal Woman. Gre pa takole. Pretty women wonder where my secret lies. I'm not cute or built to suit a fashion model size. But when I start to tell them, they think I'm telling lies. I say, it's in the reach of my arms, the span of my hips, the stride of my step, the curl of my lips. I'm a woman, phenomenally. Walk into a room just as cool as you please, and to a man, the fellows stand or fall down on their knees. Then they swarm around me, a hive of honeybees. I say, it's in the fire of my eyes, the flash of my teeth, the swing in my waist, and the joy in my feet. I'm a woman, phenomenally. Men themselves have wondered what they see in me. They try so much, but they can't touch my inner mystery. When I try to show them, they say they still can't see. And I say, it's in the arch of my back, the sun of my smile, the ride of my breasts, the grace of my style. I'm a woman, phenomenally. Now you understand just why my head's not bowed. I don't shout or jump about or have to talk real loud. When you see me passing, it ought to make you proud. And I say, it's in the click of my heels, the bend of my hair, the palm of my hand, the need for my care, 'cause I'm a woman, phenomenally. Phenomenal woman, that's me. And that's you. Vse smo fenomenalne ženske. Prevod, prosim, evo, si me, kdo je to napisal? Zdenka, evo, si me prav nagovorila, bom prevedla še danes pesem, oziroma v tem vikendu, dajmo reči, ker jaz se ne rada držim datumov. Tako da, evo, v tem vikendu prevedem pesem, ampak v bistvu gre pa za to, gre točno za to čutenje, o katerem sem govorila. Če uspemo začutiti nekako vse razsežnosti sebe, če si damo čas, čas je zelo pomemben, če si damo čas in če si damo dovoljenje, da čutimo vse razsežnosti, vso mehkobo sebe in vso veličino, potem ne moremo iskati vznemirjenja izven sebe, ampak smo sam zadovoljni za vse, kar se dogaja, tudi če je to z nekom drugim, no? In evo,
To je to, kar sem jaz hotela danes podeliti z vami. Šli smo od jutranjega mijavkanja do Tom Waitsa, do pogovorov in do kreativnosti, in zdaj še do Maje Angelou. In jaz upam, da vam je tole dalo kakšen cukrček, no, ki ga boste morda lahko vzeli s sabo v življenje. In naslednjič, ko se vam zdi, da boste hitele, meni najbrž zdaj, ko bom šla po svoj ravnat, se bo zdelo, da zelo hitim, sam zapreti oči in sam začuti to radost, da smo lahko tukaj in da lahko čutimo vse, kar je, no, kar je čudovito. In za nas, naše orodje. Hvala lepa, ker ste bili z mano. Ma, hvala, Jerica. Oziroma, pa malček pogledala tele komentarčke. Allora. Živjo. Hvala, Taja. Prevod sem že komentirala. O, hvala za interpretacijo. Hvala vam vsem za vaše lepe komentarje. Malo se kopam v njih, tudi s tem ni nič narobe, s tem čutenjem. In se vidimo prav kmalu, ker tole mi je bilo prav užitek. Dajte mi napisati, če uspete kaj odnesti. Jaz vam bom prepopala pesmico in še vse tiste asociacije, ki so me sploh nagovorile, da se danes javim. In hvala vam vsem, hvala, ker ste bili z mano. Rada vas imam. Čau!